Težka tekma, mislim, vsi smo vedeli, da bo težka tekma, mislim, tekma na Polzeli je pokazala, da ekipa za Lektor niso za odpis, mislim, vodil so do konca tretja, mislim, da 16 pik in potem smo z nekim presikom uspeli premagati jih, mislim, na koncu je bil nerealna razlika, koliko je tekma potekala in smo vedeli, da enostavno ne bo lahka tekma. V začetku smo vedeli, da je treba stisniti obrambi, pomagati en drugim, mislim, še to nesrečo smo imeli, da prvega trenera ni bil z nami, ampak skupnim močmi smo uspeli se vršiti naprej.